Spoštovana visoka predstavnika, spoštovani kolegi. V regiji, ki je vse od razpada Sovjetske zveze obremenjena s problemi postsovjetskega ekspanzionizma in etničnih napetosti ter lokalnih vojn, predstavlja Gruzija primer uspešne tranzicije države, ki uveljavlja pravila demokracije in vladavine prava. Vse to drži. Kljub težki hipoteki, ker Rusija ne priznava njene suverenosti nad velikim delom države in podporo separatistom v Abhaziji in Južni Osetiji, pripravlja dokončno aneksijo odcepljenih delov gruzinske države. S celovitim asociacijskim sporazumom iz leta 2016 in ukinitvijo viz lani je Evropska unija dala razvoju Gruzije kot stebra stabilnosti v regiji odločilno podporo. Pomembno je, da podpiramo ozemeljsko celovitost države in da povsod v svetu, kjer so podobne situacije, denimo v Gornjem Karabahu, v Palestini, Zahodni Sahari ali Ukrajini, vztrajamo pri spoštovanju mednarodnega prava, človekovih in manjšinskih pravic in s tem prispevamo k reševanju problemov in zagotavljanju miru. Hvala.